Na 5 regijskih koncertih v okviru Sozvočen 2022 je nastopilo 30 zborov, ki dosegajo najmanj regijski kakovostni nivo. V Brežicah je vokalna skupina Lani iz Metlike nastopila pod naslovom Če je vse eno, je vse eno. V Viteški dvorani je sicer nastopilo 6 pevskih skupin z Dolenjske, Bele krajine, Posavja in Koroške. Tudi oktet Jurija Dalmatina iz Boštanja, ki je v ospredje postavil ljubezen.
to brezmejno čustvo.